Torej sam se bom osredotočil na področje mednarodnih migracij, na relaciji iz Severne Afrike proti Evropi, konkretno proti Evropski uniji. V debati se bom osredotočal resnično bolj na perspektivo Severne Afrike. Žal bom tudi zaradi pomankanja časa moral izpustiti kakšen širši okvir, kot geografski in področni okvir, kot je okvir recimo v bistvu azijskega oziroma, bom rekel, vzhodnega dela Sredozemlja. Predvsem se bom osredotočal na vlogo Libije v teh nedavnih dogodkih, vlogo Libije in njenega vpliva na, recimo temu, tudi potencialne revolucionarne premike na področju migracij, ali ti sploh obstajajo ali ne, mislim, obstaja potencial za neke revolucionarne premike na tem področju ali ne, to bom skušal odgovoriti. Ampak mislim, da bo konec konco tudi na koncu te debate vprašanje ostalo odprto, kot je v bistvu gospa Dvoršakova na začetku odprla tudi to debato, je poudarila, da je celotna tema ostaja odprta oziroma se še ni zaprla in tako pri političnih, družbeno-političnih dinamikah gre tudi pri področju migracij za neko področje, ki je zelo, zelo nehvaležno, ko se govori o kakršnih koli napovedih oziroma scenarijih. Torej, mislim, da vam je saj iz nekega zgodovinskega vidika vloga povezanost Severne Afrike oziroma severnoafriškega prostora, kulturno-politična povezanost, ekonomska povezanost severnoafriškega prostora z evropskim prostorom dobro poznana in iz tega tudi izhaja dejansko zgodovinska, tesna zgodovinska kontinuiranost, tesna zgodovinska povezanost migracijskih tokov, ki so od prazgodovine dejansko naprej. Iz severnoafriškega prostora se migracijski tokovi stekali proti, v smeri proti Evropi in tudi obratno iz evropskega kontinenta v smeri proti Severni Afriki. Če ta zgodovinski del kar po domače rečeno preskočim in se osredotočim na obdobje zadnjih 50-ih, 60-ih let, zaradi pomankanja časa seveda, lahko govorimo predvsem, da je v odnosu migracij iz Severne Afrike proti Evropi prišlo do ključnih premikov v času osamosvajanja severnoafriških držav izpod kolonialnega režima, torej v obdobju od približno sredine 50-ih let pa do začetka 60-ih let, ko se je večina, ne pa celota severnoafriških držav osamosvojila. Takrat so se ključno spremenili pravni vzorci migriranja, se pravi pravni okvir migrantov, ki so se napotili proti Evropi. Po drugi strani pa se je začela v tem obdobju tudi diverzifikacija, se pravi diverzifikacija vrst migracij in pa veliko večja geografska razpršenost migrantov, ki so recimo primer osrednjega Magreba, torej Alžirije, Maroka in Tunizije, migranti iz teh dežel so se nekako od začetka 60-ih let dalje začeli usmerjati ne samo v tedaj že nekdanje kolonialne centre, to velja predvsem za Francijo, ampak tudi v relativno široko množico drugih zahodnoevropskih držav, kjer recimo predvsem migranti oziroma njihovi potomci iz Maroka tudi danes predstavljajo zelo pomembno, recimo temu imigracijsko ali celo manjšinsko skupnost. Po letu 90 je prišlo do še enih zelo pomembnih sprememb na področju migracij smeri Severne Afrike proti ozemlju današnje Evropske unije. Torej, zaradi vedno bolj zaostrene zakonodaje po različnih državah članicah EU, ne pa samo zaradi tega razloga, se je pojavljal že od v bistvu 80-ih let dalje vedno večji delež tudi migrantov, ki so se posluževali nedovoljenih poti, se pravi, ki so se posluževali ilegalnih poti migracij, po drugi strani pa je predvsem od 80-ih let dalje naraščal delež azilnih oziroma begunskih migrantov iz Severne Afrike proti Evropi zaradi različnih razlogov.
Vzpostavili so se različne, recimo temu, trase, ko govorimo o migracijskih poteh, ilegalnih migracijskih poteh iz Severne Afrike proti Evropski uniji. In te trase so se vzpostavili konec koncev predvsem v zadnjih 15 letih, vendar geografsko, zgodovinsko gledane mnoge od teh poti temeljijo v bistvu že na starih trgovskih, starih politično-trgovskih vezeh, ki so povezovale podsaharsko Afriko z Severno Afriko in naprej seveda z Evropo. Treba je podariti, da v zadnjih 20 letih severnoafriška regija od Zahodne Sahare pa do Egipta je hkrati prevzela tri vloge na področju migracij. To je v bistvu imigracijsko področje, se pravi področje, kamor prihajajo migranti, se tja usmerjajo. Po drugi strani je prehodno migracijsko območje, v odnosu do podsaharske Afrike je Severna Afrika poznana, da se pač mnogo migrantov v Severni Afriki zadrži samo za določen čas, dokler pač nimajo neke priložnosti, da se usmerijo naprej proti, po njihovem mnenju, ekonomsko bolj perspektivnim državam današnje Evropske unije. Po tretji strani pa seveda Severna Afrika še naprej predstavlja tudi pomembno emigracijsko območje, torej območje, izvorno območje migracij, ki se usmerja proti Evropski uniji, ampak ves čas je treba ohranjati širšo kulturno in geografsko perspektivo, torej ko govorimo o migracijah na relaciji Severna Afrika in iz Severne Afrike ven, se vzame recimo lahko primer Egipta, kjer še zdaleč ne velja, da tisti migranti, ki se odločijo migrirati, bom rekel, nekam dlje, torej ne samo v sosednje države, se v veliko večji meri še danes osredotočajo predvsem na pač ekonomsko zelo perspektivne države Perzijskega zaliva, bolj kot pa se usmerjajo recimo proti Evropski uniji. Torej vedno je treba držati neko širšo perspektivo, ko se gleda tudi na področje migracij, je treba upoštevati več družbenih dejavnikov, ki so temu podlaga. Primer spreminjanja teh tras ilegalnih migracij proti iz smeri Severne Afrike proti Evropski uniji hkrati kaže tudi na dosedanjo politiko EU, ki je bila zastavljena oziroma je zastavljena, saj do sedaj bila precej kratkoročno in kot je bilo omenjeno tudi na migracije, pa ne samo na migracije, se je gledalo predvsem kot na varnostno vprašanje varnosti, vprašanje nadzora, ni pa se posegalo oziroma se še ne posega do nekih širših ukrepov, saj ne na tako široki ravni širših ukrepov, ki bi posegali bolj po socioekonomskih koreninah vzrokov migracij na celotnem afriškem kontinentu, ne samo na območju Severne Afrike. Torej govorimo o migracijah, ki se iz Afrike usmerjajo proti Evropski uniji. Govorimo o tem, da se migranti povpraševanje oziroma bom rekel nek interes ves čas v podsaharski pa tudi v severnoafriški regiji za migracije proti Evropski uniji zaradi cele plejade razlogov ostaja zelo, zelo veliko. In tudi, če se na neki relaciji geografski vzpostavi močan tehnološko, vojaški, policijski nadzor, kot je bil to primer v obdobju nekako 2005-2006-2007 španskih meja, torej španskih meja tako na Kanarskih otokih kot na Iberskem polotoku, se pač migranti začnejo posluževati skupaj z njihovim celotnim omrežjem, ki jim pri tem pomaga daljših, bolj zapletenih, bolj nevarnih poti, ki vodijo v tem primeru proti Evropski uniji. Ves čas govorim seveda o teh neregistriranih oziroma nedovoljenih migracijah, ne govorimo o tistih legalnih poteh, o ljudeh z dokumenti. Zato je tudi v bistvu Libija prevzela nekako od leta 2007 v tem pogledu zelo pomembno vlogo, kajti ko je predvsem Španija tudi s pomočjo Evropske unije vzpostavila zelo močan tehnološko vojaški nadzor nad svojimi mejami,
so se te poti proti Evropski uniji usmerile predvsem proti Libiji kot neki prehodni postaji na poti proti Evropski uniji skozi Italijo ali pa tudi bodisi skozi Malto. Na to kaže tudi same ocene oziroma celo statistike, ki jih o številu pridržanih migrantov te države imajo, beležijo, vendar o številkah v tem trenutku ne bi govoril. Vsekakor pa je Libija pomembna zaradi še enega razloga, torej njena imigracijska privlačnost za migrante iz cele množice, ne samo severnoafriških držav, ampak tudi drugot iz Bližnjega vzhoda, Južne Azije in predvsem iz saharsko-sahelskega dela torej Zahodne Afrike in pa tudi deloma severovzhodne Afrike podsaharske, je že, bom rekel, stara zgodba. To je stvar zadnjih nekaj desetletij, ko je Libija ekonomsko zelo začela prosperirati zaradi svoje petrokemične industrije in še pač pred preusmeritvijo teh ilegalnih poti čez Libijo bila že ena najpomembnejših imigracijskih držav, tako v arabskem svetu, kot v celotni Afriki, ne samo v severni Afriki. Pred temi nemiri oziroma nemirnimi dogodki v Libiji je bilo neko uradno število, ki ga je država enkrat sicer podajala v nekoliko manjšem obsegu, nekoliko večjem obsegu ob druge priložnosti, tujih delavcev v državi nekje med 600 do 700 tisoč, medtem ko so bile seveda na voljo samo ocene o tem, koliko je v Libiji sploh ljudi, se pravi nekih ekonomskih migrantov brez dokumentov. Ocene so nekako segale tudi do 2 milijona, bolj realne in morda okrog milijona in pol, ampak te številke so ves čas nihale, kot nihajo tudi še danes, kljub vsem tem nemirom, ki so državo prizadele. Torej, Libija ima že res tradicionalno vlogo imigracijske vele sile na afriškem kontinentu in ti nemiri, ki so doleteli državo, so seveda v letošnjem letu ključno pretresli ne samo migracije, ki zadevajo to državo v odnosu do Evropske unije, ampak v odnosu do celotne Afrike. Treba imeti pred očmi, da do letošnjega novembra so ocene, da je večinoma iz Libije, nekaj pa tudi iz Tunizije, na evropskih obalah pristalo tam nekaj okrog 70 tisoč prebežnikov iz Severne Afrike zaradi teh turbulentnih dogodkov, vendar seveda tukaj ni šlo samo za begunce, ampak tudi za ljudi, ki so poskusili srečo zaradi potencialno nekih večjih ekonomskih perspektiv, ki naj bi jih EU za te ljudi ponujalo. Tukaj ni šlo samo seveda za državljane Libije in Tunizije, ampak za mnoge državljane podsaharskih držav, ki so se znašli v Libiji in so dobili v teh kaotičnih razmerah priložnost, da so se podali na, lahko rečemo, smrtonosno pot preko Sredozemlja proti Evropski uniji. Ampak to govorimo o samo 70 tisoč ljudeh, morda še nekaj več, pač številke so dinamične in se spreminjajo. Same afriške države so dobile v tem času v nemirih v Libiji, so prejele okrog 700 tisoč migrantov, ljudi, ki so pač zbežali oziroma relativno mirno, nekateri na srečo tudi se napotili iz Libije ven, bodisi so šli nazaj v domače države. V Libiji je namreč največji delež bil tako med ilegalnimi kot med tistimi uradno registriranimi migranti iz sosednjega Egipta, po drugi strani pa tudi iz Tunizije, teh je bilo največ tudi v teh tokovih, ki so se usmerali v letošnjem letu iz države. Po drugi strani pa so bile zaradi teh turbulenc v Libiji zelo prizadete, predvsem že tako ekonomsko zelo šibke države na sahelskem jugu, se pravi libijski sosedi, Niger in pa Čad. Niger, recimo primer te države, letos je že Niger doseglo več tisoč ali celo več deset tisoč ljudi, ki so bili do nedavnega do nemirov v Slonokoščini obali, državljanov Nigra zaposlenih v Slonokoščini obali in so se bili primorani vrniti nazaj v Niger. In hkrati sedaj so dobili še, država je prejela še, mislim, da več kot 80 tisoč posameznikov, ki so se iz Nigra zatekli
v svojo rodno državo. Podobno velja tudi za Čad, kjer so številke nekoliko manjše in ta država pa je že sicer zelo obremenjena, predvsem z begunskimi tokovi in z velikim številom že več let tam stacioniranih beguncev iz sosednega Darfura v Čadu. To omenjam zato, ker seveda ti nemiri, to nemirno obdobje in posledice, ki so se dogajale v, tako v Libiji kot v Tuniziji, niso imele, niso zadevale samo teh dveh dotičnih držav in pa ože ali pa širše sredozemske regije, ampak so posledice danes čutijo in jih bodo še čutili v negativnem smislu tudi mnoge ekonomsko zelo ogrožene države v sahelski, južni sahelski soseščini. Namreč velik del, veliki deleži, predvsem severnih regij, recimo v Maliju, v Nigru, v Čadu, so bili v veliki meri odvisni prav od ekonomskih, ekonomskih donacij oziroma pač pošiljanja denarja njihovih delavcev v Libiji ali pač drugod v tujini. To se bo za sedaj zaenkrat nehalo, čeprav hkrati v Libiji še vedno obstaja veliko vprašanje, kaj se dogaja s tistimi delavci oziroma s tistimi tujci iz podsaharske Afrike, ki so ostali in še naprej ostajajo ujeti v Libiji. Najbrž vam je tudi sporočil znano, da so ti v zelo negotovem, zelo izpostavljenem, zelo ranljivem položaju zaradi različnih predsodkov, zaradi različnih lažnih obtožb, no, v nekaterem primeru celo se je izkazalo, da te obtožbe so bile, ampak zelo majhnem deležu, da so bile upravičene, torej, da so ti ljudje sodelovali kot Gadafijevi plačanci, vendar to je žal že preširoka tema, da bi se zdaj dotaknili še tega. Skratka, da se približam zaključku, jasno se je tudi izkazalo iz vseh teh dogodkov, da je bila strategija Evropske unije v odnosu do boja proti ilegalnim migracijam, kot je omenila tudi že gospa Medvedova, pred tem, da se je dejalo podarek predvsem na vprašanju varnosti, morda tudi stabilnosti, da je bila zgrešena v tem smislu, da se je v zadnjih dveh letih, govorimo o Evropski uniji, da se je v zadnjih dveh letih kot glavnega partnerja v pogovorih izpostavljalo Gadafija oziroma pač njegovo vodstvo. Znano je bilo že odprej, da je Gadafi ob svoji blagorečeni muhavosti svoje zunanje politike, večkrat so bili prav migranti tisti, ki so v bistvu potegnili takratko, če se tako izrazim, ko je recimo prišlo do nekaterih bilateralnih sporov Libije, denimo z Egiptom. Takrat je zagrozil, večkrat je zagrozil egiptovskim priseljencem, da se bodo morali izseliti in jih je to določen delež tudi dvakrat ali trikrat v zadnjih desetletjih to tudi doletelo. Skratka, biti v pogovorih in nekih zavezah s takšnim političnim vodstvom se je izkazalo za zgrešeno. No. Da je tega vodstva sicer ni, ostaje pa naprej veliko vprašanje, kakšni režim, kakšen politični režim v odnosu do migracij se bo vzpostavil ne samo v Libiji, ampak v vseh teh državah, ki so jih doletele revolucionarne oziroma velike družbeno-politične spremembe. Ali bo šlo dejansko za neko revolucijo, ali bo šlo, če izuzamemo to leto, te turbulentne dogodke, da bo šlo vnaprej pričakovati samo kontinuiteto že do sedaj potekajočih migracijskih procesov. Torej, nek pritisk Evropske unije, pogojen tudi z pritisk Evropske unije za povečanje nadzora nad ilegalnimi migracijami že v severnoafriških državah, brez da bi se bistveno dotikali vzrokov za te migracije v samih državah izvora migracij, pogojen seveda tudi z, kar je bilo že prej omenjeno, z raznimi finančnimi donacijami oziroma posojili karkoli že. In to po vsej verjetnosti je pričakovati vsaj v nekaterih primerih, ampak pustimo čas v čas, kako se bodo stvari izkazale. V tem bi se pa jaz kar poslovil in zahvalil.